take the beat to the street. Živijo. Tudi v letu 2019 nadaljujemo z zelo znimimi prispevki v naši mladinski oddaji. Predstavili bomo kantautorja Daniela Vezojo, ponudili nekaj nasvetov za mlade v stiski in se odpravili v begunsko taborišče v Bangladešu. Učenci dveh posavskih osnovnih šol so se razveselili novih glasbil, za konec pa še nekaj ljubezenskih pesmi. Uživajte! Daniel Vezoja iz Brežic je kantautor mlajše generacije, ki v zadnjem času vedno bolj opozarja nase. Že njegov prvenec, Where the Light Resides, ki je šel pred dobrima dvema letoma, je dosegel med poslušalci in kritiki lep uspeh. Tokrat se je predstavil na akustičnem koncertu na novomeški galeriji Simulaker. Faktor je tle zraven, osebno sem imel, nikoli še z bandom, ampak osebno sem pač imel ene par koncertov, kjer sem pač igral v nekih manjših, pa tudi srednji večjih prostorih, pač brez ozvočenja, pač pred publiko, ne. In osebno so mi bili to najljubši špili. Ful zna biti malo včasih strašljivi na način, ne, ker je vse tako, pač, ker imaš pred sabo to kuči, ne, in je vse, v glavnem, što se pa potem itak je malo tišje, ne. Posledično publika mora biti malo tišje, te malo bolj posluša, ti malo bolj publiko čutiš, ne. Posle ti še je toliko bolj noter, ne, in je pač toliko bolj hud energy. Tudi na galerijo Simulaker ga veže posebna zgodba. Iskali smo zdaj pač en špil v Novo mesto, nekako je padla na Simulaker. Jaz sem pred časom že za YouTube snemal nek solo acoustic session ta noter, vedel sem kakšen prostor in bo pač čist ideja, če bo mogoče probal v tem ambijentu, ne. Ampak igrat s bandom, tako da jaz pač povam čez cel band, da gremo res vsi čist acoustic, čist tako v bolj nežen format, pa kašto se veš, sploh v Simulakru je ful tega odmeva, ne. Zdaj, če bi šel z očnim noter, imaš feedbacke, tako da tle pa ideje v tem gremo pač probati prostor vseb, ne se proti tem boriti, ampak pač to izkoristiti sebe pritno. Po vsem akustični koncerti pa so z bandom seveda še toliko bolj občutljiva zgodba. Mislim, da je to ful dobra šola za band, veš, ker je štos, da mi tle malo uporabljamo tako formacijo, da pač tisto, da vse, kar je tišjega, je pač v spredi, kar je glasnejšega, je v zadi postavljeno, ne, tako kot v orkestri pač, ne. Zelo, če sem zelo specifičen, kaj pa tako malo težava pri sami izvedbe, ne, je pa tako, ker pač eni, tisti v zadi pač eni stvari v spredi ne slišijo, ne. Tako da, po moje, bi skoraj rabil enega dirigenta imeti, tako, da malo, ker je štos, da veš, ti, ko čist druga zadeva, no. Je pa ful dobra šola za band, ker pač res, veš, tam, če jaz povem nizko pa potih, morajo oni res pač počepen, pa res gor naprej. Ker sta od prvega albuma minili že več kot dve leti, Vezoja že ustvarja nov material. Nastajajo novi komadi, no. Nač nam zdaj govoril, pač imamo že neke plane v snemanju, no. Ampak terminsko nam nač govoril. Osebno, to je zdaj tako zelo moja osebna, se mi zdi, da pač komadi ful boljši, kako sem bil na prvi plati, no. Ampak moje mnenje tlej tak ni relevantno. Vsa njegova besedila so v angleščini. V preteklih letih je veliko nastopal tudi na tujem, kjer je kultura kantautorstva še toliko bolj razvita. Meni je pač jasno, pač veš, da če bi hotel igrati samo v Sloveniji, pač moram biti v slovenščini. To pač jaz nisem toliko naiven, pa ne. V glavnom, se pa vidi razlika, pač ja, dokaj sem igral pač native speakeri, ne, je bilo ful več pač feedbacku glede tekstov, pač ne vem, všeč mi je bilo ta verz gor pa dol, tako naprej, ne. Vse je tudi tle, ne, mislim, ker ni, mislim, vse ne znamo angliško, pač ne. Ampak je bilo to mogoče še malo bolj izrazito, pač to. Ko je začenjal svojo glasbeno pot, so nanj vplivali številni glasbeniki različnih zvrsti. Imel sem en kup faz, pač, ko sem poslušal od jazza do bluza do ne vem kaj, ampak mogoče pač tist, ki se mi vleče skozi vsa leta, ki mi je najbližje, so mi pač te kantautori, pač večinoma ameriški, pač Neil Young, Dylan, vsi pač te veliki, Leonard Cohen, Tom Waits, Nick Cave, cela ta grupa, no. Danielova samostojna glasbena pot se je sicer začela po razpadu bivše skupine Train Station.
Takrat se je še bolj posvetil svoji prvi ljubezni – songwritingu. V javnosti pa je sam prvič nastopil na open micu v Dublinu. Združenje animatorjev oratorija v Škofiji Novo mesto tudi letos organizira že tradicionalna zimska srečanja za mlade v Baragovem zavodu v Novem mestu. Lani so se pogovarjali o molitvi, letos pa je tema morda še malo bolj osebna, saj govora o stiskah mladih. Na prvem od treh srečanj je pater Damjan Ristić spregovoril o težavah, s katerimi se danes srečujejo mladi. Težave so raznorazne, v prvi vrsti se mi zdi, da so na področju odnosov, odvisno zdaj, koliko so mladi so, odnosi so zmeri tista stvar, kjer težave nastajajo, od mečkanega že, ko pa nekje prihajajo mladi v najstniška leta, takrat se začnejo težave predvsem z zaupanjem, s komunikacijo, z identiteto, kdo sem, kaj sem, zakaj sem, a želim to biti. Potem seveda novi izzivi, ne, kot so recimo, kako se vesti, glede na to, da se razvijam tudi kot spolno bitje, kaj zdaj to pomeni, ali to pomeni, da moram kar to početi, ali zdaj kaj drugega. Ne. Je tudi vprašanje zorenja. Pogosto mladi tudi iščejo družbo na napačnih mestih. Težave so tudi na področju odvisnosti, tako kemične kot ne kemične, se pravi alkohol, mamila. Gotovo pa je z velik razmah odvisnosti od telefona, pornografije in podobno. Ne. Kar veliko je preizkušen, skozi katere mladi danes hodijo. No, zmeraj so, ampak danes so pa še nekatere pasti, ki jih včasih mogoče nismo toliko poznali, ampak so zelo močne. Koliko pa se mladi danes pogovarjajo o težavah, ki jih tarejo? Na dovolj, sploh, ker je to taka tabu tema, ker se zatekajo. Mislim, mladi ne vejo, kam bi se zatekali. Ne. Ne vem, če najdejo zmeraj pravo rešitev, da se zatekajo k različnim substancam, da samo poškodovanju, kar je dosti žalostno, pač želimo, da se o tem spregovori, da se govori o tem, da niso sami, da bi si najdel pomoč, da si lahko najdejo pomoč tudi sovrstniki, ki grejo čez kaj tazga, da se povežejo, da si znajo skupaj pomagati. Zato, ker je to zdaj zelo aktualna tema, pač vsak se znajde kdaj v stiski, tudi starejši ali pa mlajši. Ampak se mi zdi, da pač mladi smo še najbolj temu izpostavljeni, ker še sami ne vemo točno, kaj smo, kaj bomo počeli vse. In pač zdaj ga, da se iščemo in s tem pademo tudi do kakve težave in pač s tem pač pripomoremo k temu, da se mladi najdejo. Pomembno je, da mladih in njihovih težav ne preslišimo, ampak da jih vzamemo resno. Želijo tisti, ki imajo otroke, nekje se osveščati o teh težavah. Ena od glavnih težav, ki jo starši imajo, tudi mogoče tem, je tudi to, da se sami morajo učiti komunikacije na nov način z otroki, ki se spreminjajo, ki delajo korake naprej v življenju, ki se želijo osamosvojiti. To so stvari, ki so izzivi za starše. Ne? In, no, nekateri so pri tem bolj uspešni, nekateri manj. Damjan Ristić se med svojim službovanjem srečal že številnimi mladimi, ki so težile tudi resne težave. Kaj je tisti prvi nasvet, ki jim ga ponudi? Ne si ozavesti, kaj ta problem je, odkot je prišel in kam ga pelje. To se mi zdi, da je bistveni korak, če je seveda sposoben to sprejeti in dojeti k temu, da se zadeve začnejo reševati. Potem se pa rešuje na različne načine. Ne? Lahko sam recimo pomagam mladim, predvsem, da se uredijo življenje, urnik, da se odklopijo od telefona ali kaj podobnega, ali pa od kakšnih neprimernih vsebin, ki jih nekako obsedajo. Ne. Lahko pa seveda tudi napotimo mlade, ko imajo nekoliko več zaupanja, ne. Pa mogoče, če so zadeli bolj ob dno že, na zdravljenje, mogoče na svetovanje in tako naprej. To ni več tak tabu, kot je bil včasih. V naslednjih tednih bosta na sporedu še dva zimska večera za mlade. Ponovat so zelo, zelo zadovoljni, ker imamo tri različne večere. Pač en je ponovat bolj nagovor, en je osebno pričevanje, kar pač jim tudi ful približa temu in vidijo, da niso sami v tem, da pač je nekdo že šel čez to in lahko jim pač res pomaga. Pa še en tak bolj sproščen večer v družbi pač mladih.
Amadej Petan je 20-letni Brežičan, ki si je po srednji šoli vzel pauzo in se odločil čas posvetiti humanitarnemu delu in snemanju, ki sta njegova velika ljubezen. Dober mesec je preživel v Bangladešu ter obiskal begunsko taborišče Kutupalong, kjer zatočišče iščejo Rohinge, etnična manjšina iz Manjara. Prav v tem taborišču posnel kratek film Camp 5, s katerim želi čim bolj neopredeljeno predstaviti begunsko taborišče kot obliko človeškega ekosistema. Že dolgo sem si želel potovati v Azijo, prvo sicer imam eno druge države v mislih, ampak se hkrati tudi ukvarjam z dokumentarnim filmom. Sem iskal, če bi sklopo potovanja še nekaj zanimivega posnel in sem pol naletel na to begunsko problematiko Rohing, pa sem se odločil, da gremo v Bangladeš. Poleg tega je pa tudi zelo zanimiva država. Ni veliko turizma sicer, ampak je zelo pristno, polno kulture, lepe narave. Kakšen je bil prvi vtis, ki se ga je ustvaril v Bangladešu? Prvo, ko sem prišel direkt iz letališča ven, pred letališčem so bili protesti, tako da sem se ustrašil in prvi dan sem bil sam v hotelski sobi, ampak počasi sem se ponavadil in sem ugotovil, da so v bistvu ful prijetni ljudje. Zanimivo je, da ga je pri tako mladih letih že pritegnila begunska problematika. Že prej sem se ukvarjal s begunsko problematiko, ko so bili tukaj jeseni 2015-2016, prvi val teh beguncev. Sem že takrat posnel en krajši film in me je v bistvu zanimalo, kako je pa to dejansko na nekem terenu, kjer je dejansko 700 tisoč ljudi, kako funkcionira, kako živijo. Kako pa izgleda njihov vsak dan? Čisto osnovno hrana. Vsak ponedeljek pride humanitarna pomoč, prinese 50 kg riža za eno družino. To je tri generacije ljudi, ne vem, 15 do 20, v baraki, ki je, ne vem, 5x8 metrov. Zelo, zelo malo, zelo utesnjeno vse skupaj. Prav tako nimajo urejenih sanitarij, kar jim še bolj onemogoča normalno življenje. Ker je naš sogovornik tudi velik ljubitelj filma, je seveda vse to zabeležil na filmski trak. Ko sem šel tam, sem imel čisto neko fiksno idejo, kam posnel, pa ko sem prišel, se mi je pa vse porušil, ker je enostavno nepredstavljivo. Za nekoga, ko si je prebral par knjig, pa pogledal par YouTube klipov in misli, da vse vem, popriješ tam in se ti poruši, tako da nekako sem se najbolj osredotočil v dokumentarnem filmu na mojo izkušnjo, ker se mi je zdelo nekaj najbolj pristno in kaj bi lahko najbolj iskreno tudi povedal. Ker je spremljalo begunce tako v Sloveniji kot Bangladešu, lahko tudi primerijo obe zgodbi. Zdaj, ko so k nam prihajali begunci, je bilo malo drugače, ker niso bili iz tak fejs kriznih območij, ne vem, bilo dosti ekonomskih migrantov zraven. Tam so pa dejansko ljudje, ko bežijo pred smrtjo, ki so jim požgali vasi, ki so jim, ne vem, posilili žene, take zadeve. In tam je veliko bolj žalostno in tudi že v osnovi so tam bili ljudje revnejši. Tako da sem je še bolj dotaknil glizar tega. Nekaj si bojo svojega potovanja še posebej zapomnil. Predvsem, kako pač ljudje, ne glede na situacijo, v kateri so, je še zmer prisotna neka dobrota, še zmer imamo te osnovne neke nazore, neko moralo in kljub vsemu je tam prisotna dobrota in ni da ko se enkrat v taki grozni situaciji, da sam na smrt čakaš. Sedaj pa se trudi, da prideš še enkrat v to begunsko taborišče v Bangladešu. Kar težko je prideti, ampak jaz sem imel srečo, ker sem poznal že par ljudi tam in sem lahko skozi malo skrite kanale noc spravil. Zato pa so bili tam do njega vsi? Ja, zelo odprti so bili, predvsem zaradi tega, ker nimajo veliko priložnosti, da govorijo z novinarji, da predstavijo svojo zgodbo, tako da kdorkoli me je videl s kamero, me je dejansko vabil na fotografiranje ali pa sam, da sem tam z njimi sedel, pa sem kaj posnel, pa sem kaj osnovnega povedal. Slovesno predajo glasbil na osnovnih šolah v Brestanici in Podbočju se je zaključil projekt Analogni spomin za dober namen. Projekt je klub posavskih študentov začel izvajati že v letu 2017. V letu 2018 pa je mlada ekipa združila moči s slovenskim bobnarjem Markom Soršakom Sokijem in zbrana sredstva v celoti namenila za nakup glasbil. Najprej so se novi glasbil razveselili v Podbočju. Smo zelo veseli, da se je Marko Soršak Soki odzval na našo prijavo in zahvala gre najprej naši učiteljici Anuši, ki se je prijavila na ta projekt. Za nas veliko pomeni, smo prvo šolo v Krški občini, ki jo bo Marko obdaril. Zagotovo bojo bobni naš zelo pomemben inštrument, katerega bo naša učiteljica Mojca glasbenega pouka z veseljem
uporabljale in zagotovo bo vsak otrok poskušal igrati na te bobne. S projektom 20 za 20 sem se sama osebno srečala na Škisovi tržnici v letu 2016, kjer smo začeli sodelovanje kot Zveza Škis. Posledično so začeli sodelovati tudi vsi študentski klubi. Soki nas je že takrat nagovarjal, da sodelujemo tudi mi, pa smo se malo perali, smo rekli takrat ne, bi pa mi kaj druga delali. Potem pa je prišlo malo do kadrovskih sprememb na klubu, do nekih drugih želja in smo se odločili, da bi radi sodelovali tudi s tem projektom. Sicer smo s projektom Analogni spomin za dober namen najprej sodelovali z deklico Zalos Novega, kjer smo ji pomagali pri nakupu dvigala. Nato smo našim kolegom študentom medicine pomagali na njihovi humanitarni odpravi v Zambijo. Tako so mladi naredili nekaj dobrega tako za posameznika kot lokalno skupnost. Boben je inštrument, ki ga v naši šoli še nimamo. Zagotovo so rokerji danes tudi zelo pomembni med našimi učenci in je to inštrument, ki bo pritegnil naše učence. Še tiste, ki niso glasbeno toliko usmerjeni, da poskušajo. V Podbočju pa je bila šele prva etapa njihove tokratne dobrodelne akcije. Obdarili bomo še osnovno šolo Adama Bohoriča Brestanica, ki je bila v bistvu tudi nekak naša začetna točka, kjer smo se srečali s tem projektom, zaradi tega, ker dejansko na njihovem dvorišču delamo naš največji projekt, Festival za mlade Šrot. In čeprav je to na zadnji šolski dan, s pripravami začnemo še kak dan prej, na vsako leto z veseljem sprejmejo, nam olajšajo delo, pač vedno so zelo veseli, ker pridemo tam in smo rekli, če pač oni vsako leto nam pomagajo, dajmo tudi mi narediti nekaj dobrega nazaj za njih. V bistvu moram reči, da smo ja res znani kot šola, kjer je glasba zelo pomembna že v preteklosti. Tudi sedaj je zelo veliko pri pouku igranja na različne glasbila, kar se bo tudi videlo na današnji prireditvi. Tako da ja, zelo smo veseli, da s pomočjo te donacije dobimo še vsa tista glasbila, ki jih mogoče sami ne moremo nabaviti. Nove pridobitve pa so razumljivo najbolj veseli prav otroci. Težko si privoščimo vse tiste stvari, ki se pokažejo kot želje otrok in nas samih. Lažje zagotovimo tisto osnovni program, tako da vse te donacije so zelo dobrodošle. Učenci mislim, da se jih zelo dobro zavedajo, ker tudi sami veliko krat organiziramo kakšno dobrodelno prireditev, novoletni bazar, tako da v bistvu vidijo, da lahko tudi na takšen način oni pripomorejo. Šolnova sicer dodaja, da moramo biti ponosni na to, da iz Posavja izhaja veliko izjemnih profesionalnih glasbenikov, ki danes zasedajo vidnejša mesta v slovenskih in evropskih orkestrih ter različnih glasbenih skupinah. Klub posavskih študentov je v preteklem letu slavil 65-letnico delovanja in smo v lanskem letu vse aktivnosti še malo pojačali, glede na prejšnje leto od festivala za mlade Šrot mladinskega kulturnega festivala. Sočasno pa smo izpostavili tudi projekt Analogni spomin za dober namen, kjer smo se potem tudi odločili sodelovati s projektom 20 za 20. In ja, na začetku smo rekli, da bi obdarili eno osnovno šolo, ker pa smo praznovali 65-letnico, smo rekli, dajmo kar dve osnovni šoli. Projekt 20 za 20, katerega začetnik in pobudnik je Marko Soršak, Soki, bobnar slovenske skupine Elvis Jackson, je svoje začetne okvire prerasel že zdavnaj. Prva prvotna številka je bila 10, no, da nekako sem si zadal, da bi uspel zbrati toliko denarja, da bi 10 osnovnim šolam zbral za glasbila, ampak je istočasno že to takoj preraslo in pol naslednji cilj 20, pa je šlo čez 30, 40, 50, 60, 70, no, vse danes do 104. šole in čez par minut tudi 105. šola, torej danes za našem nebo že 105 osnovnih šol v Sloveniji dobilo nova glasbila. Ali ima ta projekt tudi svoj konec? To sem razmišljal pri 100. šoli, ja, da se bi malo umiril, ampak ne, pol nekako sem našel vedeti, ko vem, da je to tvoje poslanstvo, pa da je to za otroke, pa gledam to, koliko so hvaležni pa veseli novih glasbil, gremo naprej. Tako velik projekt potrebuje tudi veliko podporo. Prvi pogoj pa je... Če pridno delaš, pa da si aktiven, živiš po mojem dobro. Ne? Zdaj pa denarja zbrati pa ni enostavno, ne? To je pa čist druga zgodba. Ampak
Meni je šlo, meni gre, enostavno. Ogromno časa v to vložim in na srečo se tudi donatori in sponzori pozitivno odzovejo. V klubu posavskih študentov pa so že pripravljeni na nove izzive. Projekt Analogni spomin za dober namen se je v tej obliki sicer zaključil, oziroma se danes zaključuje. Cilji za naprej seveda so na področju sociale, humanitarnosti, morajo biti društva, kot je klub posavskih študentov, vedno aktivna. Prihaja že tudi neke pobude, da bi še nadaljevali s sodelovanjem s projektom 20 za 20. Ljubezenske pesmi Love Songs so opera za mezzosopran in saksofon, spektakularno in virtuozno delo za oba protagonista. V glavnih vlogah nastopata Irena Jeboa-Tiran in Lovro Raubar. Tokrat so projekt predstavili v nomeškem Anton Podbevšek teatru. Izvedli pa so ga v koprodukciji med Slovenskim komornim glasbenim gledališčem in opero Povera iz Češke. Pravzaprav je bila prva ideja, da izvedemo to opero od Katje Konvalinke, ki je predsednica Slovenskega komornega glasbenega gledališča in ona je nekako si zamislila mene v tej vlogi in me povabila. Jaz sem ta izziv sprejela, no potem smo poiskali skupaj povabila je tudi Roka, režiserja, no in potem sva skupaj pač poiskala saksofonista in se nama je pridružil še Lovro Raubar. Vsi glavni protagonisti projekta so se takoj odlično ujeli, kar se vidi tudi na odru. Z režiserjem itak sva nekako ugotovila, da imava podobno estetiko rada in sva takoj že na prvi vaji vedela, v katero smer bo šla predstava. Tako da pravzaprav je bilo res eno tako zanimivo popotovanje. No, potem se pa priključi še Lovro in smo pač tudi nekako se kar takoj ujeli. Operno delo za mezzosopran in saksofon je nekaj posebnega tudi v svetovnem merilu. To je pač tako imenovana monoopera, ne, kjer pač nastopam jaz sama ob spremljavi orkestra, ki je v tem primeru pač saksofonist. Pravzaprav gre za sodobno delo, ne, to zdaj mogoče si kdo predstavlja pač pod naslovom ljubezenske pesmi, ne, da so to neke balade, popevke, no temu ni tako. Pač to je v bistvu skladateljica zbrala svoje najljubše poete oziroma pač neko liriko, ki je blizu in jo je pač uglasbila. To delo je razdeljeno na 5 sklopov in vmes so taki interludi saksofona, kjer lahko svojo virtuoznost pokaže saksofonist. No, in mogoče ena taka rdeča nit oziroma pač posebnost tega dela je pa, da pravzaprav v 100 jezikih povem besedici ljubim te. Odlično v Kanadi živeča skladateljica srbskega rodu Ana Sokolović, avtorica opere, je v delu uporabila čudovite ljubezenske pesmi v mnogih jezikih, ki so jih napisali Shakespeare in mnogi drugi. Walt Whitman, Paul Loire, potem še Catull, tale Vasco Popa, skratka v 5 različnih jezikih poem, v srbščini, francoščini, angleščini, latinščini in stari irščini. Z glasbo nas opera popelje skozi te čudovite ljubezenske izjave in raziskuje glasovne zmožnosti, ki se močno oddaljujejo od tradicionalne operne tehnike. Pravzaprav je saksofon en izmed inštrumentov, ki je najbolj podoben človeškemu glasu. Tako da pride v tej operi je tudi en moment, kjer se pravzaprav zlijeta oba glasova in pravzaprav je čist taka nedefinirana meja, kaj sem jaz pa kaj je saksofon. To pa ni bila slovenska premiera tega projekta. Premiera je bila v Stari elektrarni 16. oktobra lani, potem smo šli na gostovanje v Češko in zdaj smo v Novem mestu. Kar je za ustvarjalce opere še najbolj pomembno, so jih zelo dobro sprejeli tudi obiskovalci. Ko sem doma vadila, so pač sta moja sinova, tako jo mami, kaj pa to vadaš, ne? Sem bila malo skeptična, kako bo pač publika to sprejela, no pač na dosedanjih 3 predstavah so bili navdušeni, mislim, jim je bila predstava všeč. Pač ima eno posebno atmosfero, je tako precej intimna, da neko posebno, bom rekla, jaz dam vso sebe na nek način, je tako precej virtuozna tudi, zelo težko je pač zapomeniti si vse te note, ker pač nekako nimajo, mislim, če se ti učiš tudi besedilo na pamet,
ki ga pač ne razumeš. Jaz vem, o čem govorim, samo pač, če ne govoriš stare irščine, pač ne, je to težko se naučiti na pamet in zapomniti vse te tekste. Sedaj pa so pred ljubezenskimi pesmimi že novi izzivi. Absolutno pač se bomo prijavili na različne festivale sodobne glasbe, ker se mi zdi, da je zelo primerna taka festivalska predstava, ker je v bistvu relativno preprosta tudi za naročnike, bom rekla, oziroma za organizatorje festivala, ker smo pač samo dva nastopajoča, tako da absolutno bomo šli še naprej. Ljubezenske pesmi so sicer doživele svetovno premiero leta 2008 kot opera za sopran brez spremljave v Kanadi. V naslednji oddaji, ki bo na sporedu že čez 14 dni, bomo med drugim prižgali lut za mladega in pogumnega fanta, se odpravili na Antarktiko in pogledali, kaj se je dogajalo na kariernem dnevu. Do naslednjič, vse lepo!